znano melodiju. Se spomini meni prebudio, sada vanče stao po noći. Hvala lijepa. Recimo. Tukaj zdaj meni ni jasno. Vi prav različne zvoke basa lahko spustite, ne? Tako, lahko, ja. Zdaj različno, kje je špilano. Ali tu zgore, ali tu spode, ne? Pol pa še imam pozadje odprtino, ne? Kaj grete še z roko noter? Ja, ko še z roko pokrivam ali spuščam, ne? Aha. Tem je zdaj, ne? To je edina moja taka novost, ne? Ko bolj močno igrajo, ne? Izredno močno igrajo, drugače, ne? Če s polno paro igram, ne? Daj vas slišati, da samo določene, da vidimo te različne... In igrate lahko kot kontrabas. Tako. Približno, no. Včasih niti, kateri ne veš, če mi igram, če me ne vidi. Aha. Ja, se ne bi opazil razlike. Ja, tako pravi, ko poslušajo CD, naprimer, ne vejo, če mi igram. Tako da jaz normalno baso ne bi rabil, niti normalno. Ja, v bistvu sploh ne, ja. Se čist dovolj sliši. Ja, čist dovolj, ja. Vi izdelujete te lončene base. Tako, to za mene dela en lončar, ne, pod naročilo, jaz mu povem mere, ne. Ostalo pa se jaz delam, ne, mislim to, mislim, tada se lahko čaufal, ne, naprimer, dol zameš, ne. To je za prevoz tudi dobro, ne, pa da ti ne je kjeri not porine, ne. Aha. Tako da... To je kakšna koža je to? To je pa svinjski mehur, ali goveji mehur, ne, samo boljši glas ima ta, ne, svinjski, ne. Ja. Goveji je pa bolj moč, ne, pa samo moraš ga pa navlažiti, ne, ker on mora nihati, ne. Ker če ne... Drgant se more, ne? On more sem pa tja iti, ne? Ja, mehur, ne? Aha, ja. Ker če je preveč našpanal, ne? Če, ko je suho, ne? Če se greje, ne? Ga skrči, ne? Pa je napet, ne? Ja. Te pa rad tudi poče včasek, ne? Ampak ima bolj visoki glas, ne? Zdaj pa bolje tu, bolj vibrija, ne? Bolj še je, ne? Bolje nizki glas, ne? Pol mi ga bote dal malo za sprobati, da vem, če jaz to znam. Ja, sigurno, lahko ga zdaj že kaj dam.
Ajde, dajmo. E, da vidimo kako šlo. Kaj, jaz sem tudi glasbenika, ne, in mislim, da bo to šlo. Samo, ko ga neč bim vtrgal. Ne. E, vse bo šlo. Čakajte malo, da jaz zdaj to probam. Ne? Ne dela. Ne, samo s prsti. Pa imam veliko vaje, pa ne dela, ne? Ne dela, ja. A je treba to kaj politi z vodo, ali kako? To je že namočeno, ampak z prsti, ne? A ja? To pa se samo spodi prime, pa se vozi sem pa tja, ne? Aha. Da vlaži palčko, ne? Aaaa. Tn. O, pa probali še tole. Da jaz razumem ta inštrument. Vedno hitreje treba, ne? Tako, to? Ja. Zdaj, če ste bili vojski, ste navajeni, ne? Nisem bil. No, te pa, to pa imamo mi bolj pravco. Aha. Zakaj ste se spomnili, da bi to začel izdelovati? Zato, da smo nekaj posebnega, ne? Da nismo to je bil namen za bend, je bil to? Ja, tako, ja. Tako zdaj igramo, tako smo bili namenjeni, ne? Prvo sem sprobal, kako bo šlo, to sem si enega kupil, ne? Zdaj pa že toliko let sam delam, ne? In če poč na koncertu? Če poče na koncertu, ne poče. Ne poče? Ne, ker vem, kak je, ne. Nimate nobenega v rezervi? Imam v avti stalno včasih kakega zapravati, samo zdaj trenutno nimam, ne. Ja? Imam za enega mojega sosera, gosta, ne, kaj, ja? Od Kajžarov, ne. Sve vede Grega, ne. Vem. Ja, Jože, ne. On si je želel, ne, te pa se neko bom prinesel. Za vas pa še lahko kaj ga naredim, ni problema. Ja, okej. Okay. Bomo šli na oglase, pa pa prijemo nazaj, bomo še kaj povedali o bendu. Dobro. Za zlato rezervo bomo Mirka, če to ti poče, ja mu vzamemo. Tako da sparamo. Aha. Kaj denar, bogatstvo, kaj je vse
to, vaš ubogi otrok, pa trpi za to. To je bil komad? Od Aleksa Grnjaka. Otrok na cesti. Aha. Okej, okej. Krasite se. Staro pred 50 let. Ja. Komad? Ja. Zdaj jaz vas malo gledam, ne? Vi ste kar mladeniči, ne? Tako. No, hvala, ja. Ste, ne? Hvala, ja. Ker na koncert... Kje kaj koncertirate vi? Koncertiramo, gledam, po Sloveniji, na TV Polka Majolka, ne? Ja. Pa Gostina pri Francet, pol v Klagenfurto Hafenfest, Bernbach Freundschaftfest, pol igramo vsako leto dvakrat na muzikštadli v Avstriji, ne? Internacionalni. Internacionalni. Glasbeni ključ, kaj je bil. Tako, ja, kar dosti tega igramo, ne? V Avstriji imamo kar dosti, tudi na raznih kmečkih turizmih igramo, ne? Tako da smo kar dosti, ne? V Nemščini pojemo tudi. A, tudi to? Tako, tudi njihove, tako da smo kar znani gori, ne? Bejbe zihr norijo za vami. Ja, ja. A je res? Ja, posebno Mirko ima gužbo. A ja? Ne, vidim, da ste te pravi, ne? Zdaj edino, če ne folgate mene, eno pritisne, tako kaj on neče. Od kje sploh ime Porini pa počini? Porini pa počine? Ja, to pa je od mene izvira, ne? Ja. Ker smo enkrat pri mojem bratu smo za Trgatev igrali, ne? Jaz pa moja nečakinja, ona je Fretovanovce igrala, ne? Jaz pa sem si na celskem sedmu bas kupil, ne? Ja. Pa tako igramo, pa moja sestra pride iza hiše, ne? In reče, vidva sta pa prava Porini pa počini, ne? Ja. Ker sem jaz tako igral, ne? Tu, ne? Aha. In od tistega časa smo Porini pa počini, to je zdaj znano, ne? Pa vse posod se smeje, ne? Ja. Pa tudi našo himno imamo na ta račun, ne? Ja? Jako nam je napisal Franc Gorza, ne? Pevec, ja? Ne? Tako da je tudi zanimivo, se tudi smeje, tako je god igramo, ne? A to bomo tudi danes slišali? Tako, ja. Tudi Avstrijci igrajo že to na našo Porini pa počini, ja. Aha. To je mislim, neko je gor potegne, te pa počine, dol pa porine. Ja, ja, ja. Lahko pa je tudi kaj drugo, ne? Kako razmišljanje imaš v glavi, ne? Le, jaz, če je himna, pa če je smešna, jaz sem za to, da to slišimo. Da, bilo kaj, že prav sigurno. Bomo. Ok. Moramo iti na kratek glasbeni predah, oglasi, pa se še zadnjič vržemo z Porini pa počini. Pa smo nazaj v oddaji Ta veseli dan, z mano so še vedno Porini pa počini. Takole bom vprašal, 17. leto poteka od vašega glasbenega udejstovanja, pa vsi ste prijatelji, ne, to se čuti. Najbrž, da ste nabrali kar ogromno lepih zgodb v teh časih. Tega res imamo ogromno, ne. Ja. Ogromno, tako da se niti z tega ne spomnim. Najbolj se spomnim tisto, kad smo na Mađarskem igrali na enih kolinah, ne. Ja. Ko je bila predstavitev iz leta 1923, ne, ja. Je bil en taki prašič veliki, ne, 320 kg je imel, ne. No, tam smo igrali, pa so nas oblekli v taka tudi stara oblačila, ne. In tudi kape smo, klobuke smo imeli posebne, ne. Našega tega sotrpina z Bulgarijo, ne, so oblekli zanimivo, ne, tak, da se je sramoval pol, ne, ker je pravo, da zgleda ko Rus, ne. Ja. Ja, se zgleda res ko Rus, ne. Te pa sem rekel, to sliko bom pa dal na CD, ne, gor, ne, ko smo se slikali, ne. Je rekel, ne, nekaj gor dobri, ne. Rekel, mene sram je, rekel, ne. Evo, zdaj pa sem po toliko leti spet gor dal na Facebook, ne, in zdaj pa je tako veseli, ne, ko je ta slika gor, ne. Ja. Rekel, samo daj to gor na CD, rekel, tako. Prav lepo sem bil. Ja. A ja? Ja, brez. Ker zdaj, da res neko pravi Rus tam. A res, pravi Rus je bil, ja. Pravi Rus. Ja. Samo da še imel Kalašnikov, adio. Adio, ja. To mi dva smo pa zgledali kot Dudeka, takve kljubuke smo imeli, ne. Ja. Vse je bilo zanimivo, ne. Tam je res, tam smo tako fešto naredili pove, ne. Tako so plesali pa peli poleg, ne, res ta prava je bilo. Res je bilo. Neke Belgije, z Belgije so bile punce, ja? Neke bila, ja. So kar prišli. Pa ene z Ljubljane, pa so bila, vi ste pa Slovenija, ja. Pa fotoaparati, to so non stop snimali, ne, tak da. Ja, to pa moram kar vas slediti začeti na Facebooku. Vse imamo ogromno gor, ne. No. Na YouTube imamo, na Facebooku imamo, pa tak, da
Dejavni ste ful, ne? Za vse. Pa tudi dogovarjanje je tudi kaj? Tega pa je ogromno, ne? Ja? Ja, tega imamo kar dosti. Kar nekaj špilov dobimo tako, ne, prek Facebooka, ne. Tudi, kar zanimivo, ne. Pa še tudi, se še kaj drugo da dobiti, ne. Ampak o tem, kdaj drugič? To nema, ne. Povejte vi, kdaj imate zdaj kakšen koncert? Zdaj imamo 15. četrtega imamo v Staršah, ne, Polka Majolka. Pol se je pripravila muzik štarl v Avstriji, ne. To še čisto točno datoma ne vem, ker bi že moglo biti, pa je en zbolel nekaj, ne, pa zdaj ne vem, kako bo on s tem, ne. Teda imamo kar nastop, ne. Imamo kar velike stvari, ne. Pol pa že pride Hafenfest v Klagenfurtu, ne. Tam smo 4 dni, to je zanimivo. 4 dni igramo, ne. Vsak dan? Vsak večer? Vsak dan nekaj ur, ne. Ja, čez dan, čez dan, od 11. ure. Ja. Ja, tam smo v živo igrali za radio Klagenfurt, so imeli postavite svojo, mislim, vse not, ne. So nam samo pol ure ozvočenje postavljali, ne, tako pa vsakega rihtali, ne. Ja. Tam je bilo zanimivo, ne. Tisti reklamni, ko imajo reklamni spot, ne. Od 11. do 1. ure, to je bilo živo, ne, fino. In se ne boste še odnehali, ne? Gaz do konca. A, ne bom, dokler še mu lahko hodili, edino te, ko bojo nas že nosili, ne, temu pustili, ne? Ja, pa še eden bo ostal, da bi igral z nami. Tako je, eden bo ostal. Zdaj ćemo jaz sam ostati, temu pač sam špilo. Ok. Komunika je važno, ne? Ja, seveda. Ura se je zaključila, dejte se posloviti še z enim komadom. Tako. To je ta himna, ne? To bo naša himna, ko nam je napisal Franc Gorza. In to nas predstavlja, kaki smo, ne? Tako da nikaj se ne rabim predstavljati, edino pesem nas predstavlja, resnično. No, pa da slišimo. Pa da gremo. Paporini, papočini, sinko moj, zapomni si, sila nikdar dobra ni, vsaka stvar se tak zgodi. Da porineš, pa počineš, mene oče je učil. Iz nauka tega, sinko, ja sem tebe naredil. Bolj je težko, bolj počasih, delo, sinko, spravi se. Malo gledaj, malo bože, potle pa porini le. Mal porini, mal počini, malo zabušavaj vmes. Ker prehitro lahko pride ti rešitev iz nebes. Manj počivaš, lahko doživiš še stres. Vse posod je ta metoda, druge variante ni. Pa porini, pa počini, tak življenje ti hiti. Tu če se naš koliko sedeš, samo od sebe pač ne gre. Pa porineš, pa počineš, pa ti mnogo lažje je. Počini. Tako.